Nač, vemo, da je Španija eden glavnih, če ne celo glavni favorit za končno zmago. To pomeni, da nas čaka ena zelo težka tekma. Mislim, da moramo delati fantastičnih 40 minut, koliko želimo računati na uspeh. Vendar prvo, kar je, mislim, da moramo, ne smemo odstopati od naše igre, se pravi igrati zelo hitro, probati dosegati čim več teh lahkih hošev iz kontra napadov, kjer Španija ni najbolj blisteča v vračanju v obrambo. Sicer pa njihove glavne karakteristike v napadu so, da probajo igrati čim več po globini za Marka Gasola, da se vrti njihova igra in pa pick and roll situacije, kjer je v glavni vlogi predvsem Calderon. Verjetno nas bojo poskušali napasti tudi po globini preko pozicije 3, kjer imajo prednost v višini, predvsem z Mumbrojem. Se pravi, pripravljati se bomo morali tudi na to. Medtem, ko mi moramo v napadu igrati potrpežljivo, ukoliko nimamo tega kontranapada, ki sem ga prej omenjal, in pa se ne dovoliti prehitrih metov na koš in izgubljenih žog, s katerih bi lahko Španija prehajala do lahkih hošev.